Lepo pozdravljeni v naši družbi, ki jo danes za vas tvorimo Mepijevci. Eni starejši, drugi mlajši, a vsi s svojimi izjemnimi izkušnjami in pogledi na svet. Z mano so danes tako Tinkara Jerkič, študentka, včasih skautinja, predvsem pa aktivna prostovoljka, udeleženka na Zlati stopni, popotnica, ki rada raziskuje. Pridružil se nam je tudi Amadej Kozjak, ki predstavlja peto generacijo zlatnikov našega MEPI programa. Amadej je trenutno zaposlen kot kontrolor zračnega prometa na letališču Portorož, piše diplomsko nalogo, je aktiven športnik in glasbenik. Z nami je še en ljubitelj narave, navdušenec mednarodnih odprav v Anglijo in na Irsko, Matic Jezeršek. Matic je zlato priznanje prejel leta 2010, trenutno pa je zaposlen v Raycapu in se ukvarja s programiranjem. V naši družbi toplo pozdravljam tudi Hano Bujanović-Kokot, dijakinjo tretjega letnika mednarodne mature na gimnaziji Kranj, Mepijevko na Zlati stopni, predvsem pa literarno umetnico, ustanoviteljico projekta Hestija, ki mlade spodbuja k ustvarjalnosti. Z vami sem tudi Špela Ravnikar, Mepijevka na Zlati stopni, študentka Pravne fakultete v Ljubljani. In danes vas bom z našimi gosti popeljala skozi razmišljanje o trenutnih razmerah, s katerimi se vsi soočamo. Pa vendar, mogoče vam Mepijevci pokažemo nov, drugačen pogled. Matic in Amadej, prvo vprašanje bi najprej naslovila na vaju, vidva sta zaposlena. Kako karantena vpliva na vajno delovno razmerje? Kako se vam je življenje zaradi tega spremenilo? No, bom kar jaz najprej odgovoril, ker sem nekak najstarejši v tej druščini. Ja, kar se tiče mojega, se pravi, poslovnega življenja ali pa službe, moram reči, da se pač v podjetju trudimo čim bolj normalno nadaljevati z delom. Seveda so določeni ukrepi bili sprejeti, zdaj tako imamo, da v bistvu vsi delamo en teden od doma, pa naslednji teden v podjetju in tako krožimo. Tako da stvari se pač seveda odvijajo malo počasnejš, ampak vsem pa gre naprej, no. Glavne zadeve se še vedno dogajajo, tako da zaenkrat kaže v redu, no. Ni kakšnih večjih pretresov bilo. Je pa tako z mano osebno, je pa tako, kad mislim, da je z večino ljudi pač. Moje življenje se kar precej spremenil. Predvsem vsi moji hobi, ki so povezani z naravo, se pravi alpinizem, jadralno padalstvo in take stvari, so v bistvu šle na pauzo. Se mi zdi prav, da tudi, če recimo, da zadeve niso dejansko toliko nevarne, kot mogoče zgledajo, mislim, da je prav, da se vsem malo iz solidarnosti do ostalih, da se pač takih stvari ne počne zdaj. Pa vedno, ja, vedno je pač možnost kakšnih nesreč in pač trenutno je taka situacija, da se probamo vsemu čim bolj izogibati. Tako da moram reči, ja, da sem pač doma, pa si pač vzamem čas zdaj za take stvari, ki jih prej nisem imel časa početi. Tako da moram reči, ni nič hudega meni, no, tako. Hvala. Amadej? Super, Matic. Torej, pri nas v podjetju seveda so tudi ukrepi, ki se spreminjajo skoraj iz tedna v teden ali pa iz dneva v dan. Pred kratkim smo dobili tudi na dom, čisto vsak zaposleni je dobil 5 mask, tako da hvala delodajalcu, no. Glede samega dela, mi v kontroli zračnega prometa pač nadzorujemo zračni promet in ker se je trenutno zelo, zelo zmanjšalo, več kot 90% prometa je trenutno na tleh v Evropi, imamo toliko manj dela, tako da se tudi to pozna na delovnem mestu, tako da je manj kontrolorjev prisotnih. Načeloma v Portorožu delava samo 2, cel dan, 12 ur, da smo pač manj v stikih in da je manj možnosti prenosa okužbe. Zaenkrat smo na srečo še vsi zdravi, prihajamo delat in upamo, da bo tako ostalo. No. Tudi mi. Hana, ti hodiš v srednjo šolo, se pripravljate na maturo, se je tvoja rutina kako spremenila mogoče? Mislim, jaz sem tretji letnik, tako da na maturo se sicer še ne pripravljam, ampak tudi vidim prijatelje, ki se, da je to res drastična sprememba in v načinu dela in v, ne vem, če je v stresu sprememba ali ne, zagotovo, mislim, zagotovo je drugačen. Tako da, ja, jaz imam srečo, da sem v programu mednarodne mature, kjer je že samo delo v bistvu bazirano na samostojnem delu,
tako da so neke spremembe samo v to, da dobivamo bolj smernice, kot jemljemo snov. Ampak mislim, da je kar stekel. Vsaj pri nas tudi smo se zelo prilagodili in moram reči, da imam to, mislim, priložnost, da je tudi moja mami učiteljica in tudi s te strani vidim. In res lahko, mislim, res lahko rečem, da se trudijo učitelji, vsaj tisti, ki jih jaz poznam, in so se zelo hitro prilagodili. In mislim, da kar lepo teče. Tudi zanimanje z njihove strani, to, kako nam gre, kako vse skupaj, mislim, da prispeva k temu, da smo na konc dneva vsaj približeno enake, kot smo bili prej. To je res lepo slišati, ja. Tinkara, ti si aktivna študentka. Kako pa situacija vpliva na te in na tvoje delo kot študentka? Ja, jaz zdaj lahko rečem, da sem nasplošno v karanteni, da sem se po 3 tednih končno navadila na vso to situacijo in se prilagodila. Imam pa precejšno srečo, nisem trenutno aktivna študentka, ampak sem ponovno vpisana v drug letnik, tako da imam precej manj dela. Mislim, od lanskega leta me čakajo 3 obvezni predmeti in po želji lahko pač opravljam še predmete iz 3. letnika za naslednje leto. Sem pa v zadnjih tednih namesto študija čas posvetila programu POTA, to je mladinsko misijonsko prostovoljstvo, potem sem sodelovala veliko s programom MEPI, izven pač tega doseganja zlatega priznanja, naredila sem delavnico pri zavodu NEFIX, delam tudi andragoško prakso v okviru študija. Poleg tega lahko rečem, da imam tudi končno čas, da se doležim raznih online delavnic, recimo v okviru zavoda NEFIX, kariernega centra, in v teh aktivnostih zelo uživam, tako da mi dnevi res hitro bežijo. Tudi stike s prijatelji ohranjam z videoklici, ne vem, če mi je težko, jih pokličem tudi. Ja, zaenkrat večje krize v času karantene nisem imela in seveda se mi pa tako kot ostalim težko odpovedati kakšnim stvarim. Tudi v naslednjem tednu sem recimo imela eno potovanje v načrtu, pa sem ga seveda itak pač skenslala. Potem tudi jaz živim v dvomih, ker ne vem, kdaj se bo vse skupaj končalo. Verjamem pa, da bo kriza zagotovo še prišla pri meni, sploh takrat, ko se bom začela učiti doma, kjer nimam tazga miru, kot sem ga imela recimo v Ljubljani, ker sem se zdaj v zadnjih 3 tednih sem se zdaj domov preselila, tako da, ja. Super, Tinkara, naštela si en kup enih aktivnosti, lahko rečem, da ti prav zavidam, tudi sama sem študentka, ampak na žalost nimam časa, da bi preizkušala kaj novega, namreč sem študentka pravne fakultete, kot sem omenila, in pri nas vsa predavanja potekajo normalno, sicer preko Zooma, torej vsak seveda na svojem koncu, oddaljeni, in ja, tudi jaz pogrešam družbo, predvsem sošolce, skupno učenje, pogovarjanje o osnovi, mi manjka ta stik z drugimi, ampak ja, obilica dela za faks, približujejo se izpitni roki, tako da sama tudi te krize zaenkrat še nisem začutila. Imam pa več miru kot drugač, nisem mi treba seliti, bom rekla, od doma v Ljubljano in vsekakor je to neka prednost. Ja, vsi smo se morali prilagoditi, doma smo že dobre 3 tedne in gotovo se vam je v tem času zgodila kakšna neobičajna prigoda, ki bi jo bili mogoče pripravljeni deliti z nami. Ja, jaz lahko zase rečem, da imam zelo rada izzive in da tudi rada veliko tvegam, včasih še preveč. 3 tedne nazaj sem šla namreč, ko se je že razglasila pandemija, sem se vseeno odpravila na potovanje v London za 4 dni, tako da vse skupaj se je v bistvu na konc srečno končalo, v bistvu sploh nisem vedela, ali bom nazaj domov prišla, tako da sem z vsak čaj malo več spakirala, če bi bilo slučajno kaj tazga, ampak imela sem pa tako srečo, da sem v bistvu en dan preden se je zaprl letališče, tukaj v Ljubljani sem pač prišla z enim od zadnjih uradnih letov, no. Tako da tudi glede na to, da je že 3 tedne od moje vrnitne domov, sem zdravim v redu, bila sem tudi pač v svoji karanteni, v svoji sobi, tako da ja, vse se je pač srečno končalno, ampak pač tvegala sem pa kar precej veliko, no. Tako, taka prigoda. Pogumna mi je pevka vsekakor. Ja, jaz lahko omenim eno prijetno zadevo, prijetno prigodo, ki se mi je zgodila včeraj, ko sem šel na pošto po en paket. In sicer, ko smo stali med z ostalimi pač strankami pred pošto, seveda na varni razdalji, ne, je čisto spontano ratala med nami ena debata o tej situaciji, ki se trenutno dogaja.
In mi je všeč, kako vsi navadni smrtniki, navadni ljudje, delavci podobno razmišljamo glede te situacije, da je v bistvu pozitivno, da se je malo ustavil ta tempo te moderne, hitre družbe in kapitalizma, ki trenutno obstaja in poganja vse nas v en zelo hiter način življenja. In je bila debata o tem, ja, kako je to, je čas za eno refleksijo za nazaj, za naše osebno življenje, pa tudi za nasplošno kot družbo. V smislu zmanjšanja apetitov, bolj skromnega oziroma racionalnega življenja. Tako da ne bi smiselno, da se tako hitro lahko povežeš s tujci, no? Z ljudmi, ki jih sploh ne poznaš, ko je neka taka situacija, ki vse pahne v isto zadevo. No? Tako da res, ja, mislim, da je fajn situacija glede načina našega odnosa, pogleda na naše življenje in da se naučimo biti bolj hvaležni za vse stvari, ki so nam drugače samoumevne, druženje, delo, prijatelji, ker nam je to trenutno oduzeto. Tako da ja, v vsaki stvari se da najti neko pozitivno zadevo in malo razmisliti na to temo. Tako. Vsekakor se strinjam, Amadej. Spremembe pa so posegle tudi v način opravljanja MEPI aktivnosti in seveda tudi priprave na odpravo je bilo potrebno prilagoditi. Hana in Tinkara, aktivni MEPIjevki, kje se v teh razmerah najdeta čas in prostor za MEPI? Ja, jaz sem v bistvu to srečo, da sem te neke uradne časovna obdobja oziroma teh 12 mesecev zlate stopnje že opravila na dveh od treh področjih. Vseeno še vedno ostajam v stiku z gospo iz doma upokojencev, s katero sem opravljala prostovoljstvo, tako da se v bistvu občasno slišiva, pa se pogovoriva prek telefona in je v bistvu res lepo videti, koliko to človeku pomeni, še posebej njim, ki so zaprti še dlje kot mi, imajo gibanje še bolj omejeno in se stike. Veščine potem ne opravljam več, tega res ni potrebe potem, vsaj v tem času. Šport sem pa nekako prilagodila, tako da zdaj se hodim na zrak rekreirati, ko ni toliko ljudi zunaj skupaj z mojo psičko. Imam srečo, da je ona lahko izgovor za trikrat na dan, malo na zrakit. Jaz lahko zase rečem, da mi je MEPI v zadnjem letu, tako kot program POTA, ki sem ga omenila prej, da je postal tudi MEPI del mene. In k temu so tudi pripomogle vse aktivnosti, ki jih opravljam, največ pa tudi mentorska srečanja, pri katerih sem tudi bolj spoznala sebe. In po vsem tem lahko predvidevate, da veliko raje kot študiranje za knjigami pač darujem čas za MEPI, tako da se vedno ča najde čas. Ampak ja, trenutno osvajam zlato priznanje, že dobro leto. In moram reči, da imam kar srečo, ker lahko praktično vse aktivnosti prilagodim tudi zdaj v času karantene in delam od doma. Recimo za prostovoljno delo sodelujem pri programu POTA, se pravi latinsko-misijonsko prostovoljstvo, kjer še vedno imamo ekipa, imamo sestanke, iščemo rešitve, kako bi prilagodili program, ker se prostovoljci letos ne bodo mogli odpraviti v države, kot so Indija, Brazilija, Madagaskar, Mozambik. Zraven se pa tudi posvečamo letošnjemu praznovanju 15-letnice programa, ki bo v jeseni, tako da imamo dovolj dela. Za veščino se učim angleščino. Tle se kar včasih mal zelo tam mi zmanjka časa, zato ker imam še zmeraj velik odpor za angleščino, ampak še zmeraj pač konverzacijo izvajam prek videoklica, pišem eseje, rešujem naloge, se slišam na daljavo s področno mentorco. Potem za odpravo sem se letos prijavila na organizirano odpravo v Gruzijo. Sicer bi mogla iti na vseslovensko odpravo v maju, ker ne vem čisto točno, kaj bo še s tem, ampak ja, drugače pa naviram na kondicijo z rolanjem, hojo v hrib, hitra hoja po ravnem, tako no. Verjetno bom mogla tudi v prihodnje tudi svoje treninge sem organizirati sama. Za šport pa plešen swing, zdaj pred karanteno sem obiskovala tečaje in plesne večere, zdaj pa, ker tega več ni možno početi, pa imam tudi možnost obiskovanja online plesnih tečajev, ki jih pa še nisem izkoristila. Imam pa tudi namen, da bi se naučila koreografijo preko nekih brezplačnih videoposnetkov, ki jih je pripravila tudi naša plesna šola. Super, več kot očitno sta se punci prilagodili. Prilagojeno izvajanje MEPI programa od doma pa spodbujamo tudi mi na naši spletni strani, sicer mepi.si, kjer pod rubriko najdete številne ideje in usmeritve, kako prilagoditi svoje dejavnosti in aktivnosti. Izvajamo namreč MEPI od doma.
Mi pa nadaljujemo z vprašanjem, ki si ga zadnje 3 tedne vsi zastavljamo. Kako je z vašim zdravjem in počutjem, seveda? Ja, zdravje in počutje, kar se mene tiče, gre z roko v roki. Tako, če smo zdravi, se bomo tudi fajn počutili. Moja rutina oziroma moj način življenja se ni kaj dosti spremenila zaradi tega virusa. Seveda pač ja, smo malo bolj omejeni glede gibanja in druženja, ampak sam način življenja in navade, ki jih pač izvajam vsakodnevno, so bile že prej nastavljene v smislu zdravih navad in dobrega imunskega sistema. Tako da, kaj bi hotel priporočati drugim, no, da se je treba organizirati spanje, ne, kako spimo, kdaj spimo, če spiš od 2 zjutraj do 10, to ni v redu, ne, ne boš se dobro naspal, ne boš dobro deloval naslednji dan. Potem hrana, če se malo znebimo od junk fooda v osnovi, ne, pa malo več sadja in zelenjave damo, smo že s tem dosti naredili. V tej situaciji, ko je zdaj pomemben imunski sistem, je definitivno pomemben vitamin D in magnezij, tako nekaj osnovno, če se bo kdo kaj lotil teh zadev, ker zdaj imamo dosti časa, pa se da kaj izboljšati pri sebi. In pa seveda športanje, ne, treba ostati aktivni, tudi doma se da narediti dosti vaj za moč, z lastno težo, lahko gremo na sprehod ven, lahko gremo laufati, tako da. Koristni nasvet je Madej vsekako. Matic? Ja, zaenkrat moje zdravje tudi še vse je pod kontrolo, vse je v redu. Amadej, mislim, da je zelo lepo povedal, no, vse te postavke, na kjere je treba biti pozoren. No. Poleg tega, kar je pa on omenil, no, pa mislim, da se pravi, je zelo pomemben skrbeti za fizično kondicijo in tudi umsko oziroma neko kondicijo v glavi. Ne. Tako da mislim, da lahko zdaj, se pravi, vsi imamo dosti časa, vsak bi si lahko prvošel zdaj le kakšno knjigo v roke vzeti, malo prebrati. Vsak bi se lahko se dal za cilj, da bo v tem času krize se naučil neke nove stvari, ali so to veščine, ali so čist neke teoretične zadeve. In mislim, da to pol, se pravi, in fizično in umsko vse skupaj pol prinese neko zdravo življenje. In kriza bo slej ko prej konc in ja, treba je gledati, da bomo ostali v dobri formi tudi potem, ko bo tega konca. Ne? Ker če bomo mi zdaj v tem času nekako se predali neki negativi in potem, ko bo tega konc, življenje bo šlo spet lepo naprej, mi bomo pa nekje zadaj ostali. Ne? Tako da mislim, ja, da je zelo pomembno, da ohranjamo navade in dodamo še kaj novega in se kaj novega naučimo. Ja, mislim, da se lahko vsi strinjamo s tabo. Tinkara, kaj praviš? Ja, jaz se počutim super, ker večino dneva presedim za računalnikom, se trudim, da se vsak dan odpravim na nek kratek sprehod, tako kot sem že rekla, grem to trolat, odkrivam največji hrib naše občine. Vsekakor pa upoštevam pač ukrepe zraven, se pravi 2 metra razdalje od mimojih dočih. Mogoče duševno zdravje, jaz sem mogoče zdaj dobre volje predvsem zaradi tega, ker res počnem stvari, ki me veselijo, ki me napolnijo z energijo, in v njih res uživam. Sem pa v času karantene tudi imela dneve, ko sem bila brez volje, ko sem po cele dneve ležala in bila na kompu, tako da nisem tist idealen primer, ko sem že 3 tedne dobre volje. Ja, drugače pa mogoče za dobro voljo tudi čim manj poskušam slediti novicam, ki me včasih tudi tako vznemirijo. In ko grem težko, mi je težko, grem na sprehod, pokličem prijatelje, tako. Lepo. Hana, kako pa se ti držiš, tvoje zdravje? Ja, jaz moram reči, da vsaj zdaj, ko sem se malo prilagodila tej situaciji, v kjer smo bili vsi vrženi, se res dobro počutam, tudi družino sem začela tako rekoč na novo spoznavati, zdaj, ko smo skupaj ujeti, tako da mogoče res je bila to takšna priložnost za nas, da se spoznamo, pa da se malo sedemo dol, tako kot sta že Amadej in Matic rekla, da se pogovorimo z tistimi, ki so nam blizu, pa konc koncev tudi sami sabo, zaradi tega, ker se mi zdi vrhunska priložnost za samo refleksijo, da res nekako, vsaj jaz sem, razmislimo res o tem, kaj nas zanima, kaj hočemo početi, kako si bomo razporedili čas konc koncev, zaradi tega, ker zdaj mi res šefi vsega, če bomo bili cel dan na računalniku pa nekaj igrali ali bomo ustajali pozno pa hodili spati še kasnej,
ali bomo pa se usedali, pa res delali, pa začeli odkrivati neke nove hobije. Mislim, konc koncev, zdaj ni več izgovor, da nimamo časa, da pridemo do gledališča, ker je vse na spletu, tako da je vrhunska priložnost, da se vzamemo čas tudi malo za dušo nahraniti. Poleg tega pa zagotovo je fajn, da si zaposlimo čas in jaz sem se tudi res potrudila zaposliti pa se organizirati neke stvari, tako da sem v bistvu ta projekt Hestija, s katerim spodbujamo ustvarjalnost, povezala z lokalno knjižnico in še enim mladinskim projektom in nastala je kulturna karantena, kjer se trudimo ohranjati ustvarjalnost in neko umetnost preko medijev. Bom dodala linke, da nas lahko pofollowate. Tako da res mislim, da je pa to potrebno. Super, Hana, hvala. Našteli ste en kup dejavnosti, s katerimi si lahko krajšamo čas. Naj izkoristim pa priložnost in poudarim, da se tudi mepijevci več kot očitno zavedamo pomena duševnega zdravja in predvsem kritičnosti točke, na katerih se v danih razmerah marsikdo lahko nahaja. Mladi smo navajeni bolj ali manj aktivnega in družabnega življenja, zdaj pa moramo mnogi svoj čas preživljati doma. Marsikdo je mogoče ostal brez službe in vse to lahko povzroča zaskrbljenost, nek strah, negotovost. V primeru, da ste tudi vi naleteli na oviro ali situacijo, ki trenutno niste kos, vas vse drage poslušalce spodbujam, da lahko pokličete našo Tejo Tomažič, ki bo skupaj z vami iskala rešitve. Teja, ki je psihosocialna svetovalka, je na voljo vsak dan od ponedeljka do petka med 17. in 19. uro preko klepeta na Facebooku in Instagramu. Lahko pa se dogovorita tudi za telefonski pogovor. Za podporo in pogovor vam, dragi udeleženci, pa je na voljo tudi ekipa dežurnega e-mepi mentorja, ki med tednom obratuje vsak dan med 14. in 17. uro. Dosegljivi smo preko klepeta na Facebooku in Instagramu, kjer na vas čakajo mepi zlatniki. V tem času lahko spremljamo ogromno navdušujočih zgodb, veliko pa tudi takšnih, ki v družbi povzročajo nestrpnost in negativno energijo. Kaj vas spravlja v slabo voljo? Česa si v teh razmerah želite vi? Mogoče od družbe, družine, ne nazadnje, šole, vidva zaposlena, mogoče od delodajalca, prijateljev ali pa seveda od samega sebe? Torej, jaz sem se po dolgem času, za dalj časa vrnila domov, prihajam pa namreč iz 8-članske družine in med bratoma in sestrami je precejšnja razlika v letih. Trenutno se učimo vsi, kako bivati skupaj, kako se prilagajati drug drugmu, mogli smo se ponovno navaditi, da kako tudi sami mi prispevamo v našo skupnost, v našo družino. Je zelo pestro, posebej zaradi tega, ker je polovica članov naše družine kolerikov, tako da je veliko nestrpnosti. Verjamem pa, da nismo edini. Vsekakor verjamem, da je za marsikoga težko po dolgem času za tok časa prideti nazaj domov in bivati s svojimi družinskimi člani, ampak ja, seveda je pomemben pogovor in prilagoditev. Pogrešam pa seveda družbo, pogovore v živo, odmik v Ljubljano, tako, nekaj tazga. Hvala, Tinkara. Amadej, kaj tebe spravlja v slabo voljo, česa si želiš? Slabo voljo? V glavnem, jaz pogrešam in si želim, da bo čim prej letalska industrija se postavila nazaj na noge, da bomo lahko pač naprej opravljali svoje delo, ker me res veseli. Seveda pa poleg tega zelo pogrešam tudi druženje s prijatelji in s prijateljicami v živo, da uspemo iti skupaj na sprehode in športati, tako da to sta mi dve te glavne stvari, ki me trenutno ovirata in pač zato bom še toliko bolj hvaležen, ko jih dobim nazaj in bo spet vse normalno potekalo in bomo lahko se družili in leteli in delali, tako da, evo. Tudi mi si tega veselimo. Hana, kaj pa ti? Ja, se ne vem, kaj me jezi. Jezi me, da ne morem ven, to me res jezi, pa mogoče je bil en tak moment, ko me sicer ne jezi toliko zlo, ampak je pa zanimiv občutek, ker sem 18 let imela, v bistvu med karanteno, in kako v bistvu neka taka stvar, ki se pričakuje, mislim, vsaj tako in v šoli smo se s prijatelji pogovarjali in o tem, kaj vse bo skoraj en mesec, ne, in potem to kar takole zgine v zrak. Tako da, ne vem, drugače me pa moja lenoba mogoče jezi, to kar, pa to, koliko se moram res sama kontrolirati, ker pa bi si rekla, da drugače sem res taka oseba, ki je in delovna in se znam organizirati, ampak zdaj vidim, koliko to ni res, saj na momente.
Ja, tudi jaz lahko rečem, da me jezi to, da si bolje ne zorganiziram svojega časa. Naš pogovor se bliža koncu in naj bodo zadnje misli takšne, da bodo vodile naše poslušalce. Kakšno je vaše sporočilo, mogoče misel ali pa nasvet za mlade, kako se soočiti s trenutnimi razmerami? Ja, mislim, da mi pevci na splošno smo znani kot iznajdljivi, prilagodljivi, tako da mislim, da ni razloga, da bi zdaj v tem času obupovali. Vsaka kriza je priložnost za rast. Ali je to osebna rast, ali je gospodarska rast, kakorkoli. Moramo se glavno na vseh področjih čim bolj truditi, da odnesemo čim boljš, kar se da, da se mi v tem času izboljšamo, tako kot smo že prej vsi poudarjali, nove hobije, nove veščine, nova znanja, da osvojimo. Ja, tako mi kot posameznik in tudi celotna družba v tem času imamo priložnost zaživeti drugače. Zdaj že vidimo, da ni to nujno iti vsak dan v trgovino, pa da družine v nedeljo grejo v BTC na izlet. Zdaj vidimo, da se da iti v naravo in se družiti in se igra družabne igre, tako da upam, da take navade jih bomo ohranjali tudi naprej. In kot sem že rekel, ja, probajte si najdeti čim več nekih zaposlitev, da vam ne bo dolg čas, da se boste zabavali, se kaj novega naučili. Bi pa še izkoristil tole priložnost za malo reklame, no tudi jaz sem v tem času se lotil enega projekta, sicer s Komisijo za alpinizem organiziramo predavanja gorniške in alpinistične tematike. Tako da ste vabljeni vsi, ki vas zanimajo take stvari. Vsak četrtek ob 8 zvečer na Zoomu pogooglejte zgodbe iz izolacije in boste najdel povezavo na Zoom in upam, da se vidimo. Aj na teh pripovedih iz Osame ali kar koli to je, je tudi Štremflova, ne? Sta bila one dva? Ja, one dva sta bila prejšnji četrtek, ja, to je bil prvo predavanje, zdaj bo pa... No, otvorila ste mi pri mentorja. Ja, no, evo, to nisem, ja, to pa nisem povedal. Amadej, pa tvoj nasvet za mlade poslušalce? Torej, jaz bom kratek, ker je Matic že res zelo dobro povzel vse skupaj, o čem smo danes debatirali, tako da upoštevajte ukrepe, ne, upoštevajte svojo zdravo kmečko pamet, ne delati neumnosti, ostanite seveda aktivni, tako fizično kot mentalno in pa poskusite potegniti čim več iz te situacije, ker je res eno zanimivo obdobje, ki se bo definitivno zapisalo v zgodovino, tako da se ga boste lahko spominjali z enimi dobrimi spomini in s pozitivo. Ostanite zdravi, hvala. Hvala Amadej, Matic, Tinkara in Hana, da ste bili danes v moji družbi. Zahvaljujem se vam za vse odgovore in prijetne misli. Predvsem pa vsem, tudi vam, dragi poslušalci, želim zares dober imunski sistem in veliko pozitivne energije. Hvala.